daj pa zopet gremo na drugi del DVD-a. Zadnjič smo si pogledali. Zadnjič smo si pogledali tukaj prvi del. Daj pa bomo si danes pogledali še tukaj drugi del. Tak, Speedy Rodriguez, Los Prigodas, Novitetos, karamba, de la tržišče, de la Slovenijos, karamba. Ljubčka, do drugič, adios. Caracha de la cartacha, que son roque, caramba de la México. La cucaracha de la cartacha. Ay, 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 čakaj, še enkrat gremo v Meksiko, to niste dobro ploska. Speedy, čakaj malo, kaj pa delaš ti tu? Veš kaj, jaz sem začel, ker sem videl rdeča luč dela kamera, vidiš? Ja, kaj pa jaz? Ja ne vem, kje si hodila, kaj, imaš ne ti mandel mogoče? Ne, moji mandli so čisto super. Si zdrava? Super, odlično sem. Čakaj, da vidim, da ti srce poslušam, karamba, ker nista sigurnost. Kje že imaš, na kjeri strani dela, leva stran tukaj? Lahko frizure so makneš? Lahko. Tak, muchos gracias. Daga, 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 tam. Kak ti ropota noter. Super. Sem kremo? Zdrava, ne? Lahko začnem jaz? Ti kar začni, ja. No, dobro. Jam bo slučno. Sanja. Ja. Iske, lahko jaz prijedem, bojo kandidatov sprišeli še malo mi publiko, da vidimo, če ja, so oni kaj glasni. Ja, jaz se strinjam, ker zdaj to tako nekako čudno zgleda. Da bi oni mene pozdravljali, jaz to de la Mexico caramba se reče hojla. Zdravo. Hojla. Hojla. Pa bi jaz samo malo zapel, pa naj oni zraven zapojo. Dobro? Dobar. Pa ti tudi lahko, pa plesna šola de la samba karamba tudi. Dobro? 3, 4, 8. Ho, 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 hojla. Ho. To bom imela solo. Kaj? Ja. Ti tak visoko poj. Ho, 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 hojla. Dobro? Dobro, zmenjen. Jaz pa doli karamba. Okay. Pa adios. 3, 4, 8. Ho, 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 hojla. A, vidiš. Nekaj bo, ja, nekaj ves, ja, bo. Že dobro. Še enkrat, malo ogreva. Še enkrat, 3, 4, 8. Ho, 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 hojla. Daj pa samo mamice, pa ženske, karamba. 3, 4, 8. Ho, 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 hojla. Kje si? Ja, zdaj pauziram. A, pauza. Da vidim, koliko je publika, ogreta že. Dobro, okej. Okay. Speedy. Pridem nazaj. Ti pa pridi malo bliže zdaj. Pridem nazaj. Gle, medvedeka sem ti prinesel. Izvoli, oh, dela, lepo prosim. Lahko daš lupčka. Na mesto tebi. Speedy, veš kaj, zdaj sem jaz prišla na eno idejo. Kaj če bi ti dal nam malo pauze, pa bi ti kako pesmico zapel? Jaz da bi vam dal pauzo? Ja, se veš, če si že bil kot voditelj danes, pa v komisiji si bil, da še bodi danes malo bolj. Los Univerzalos, da še ja. Eno zapojem. Ja. Veš kaj, jaz sem malo meni kruli dela želodec, lako ta karamba, pa bi lahko eno pesem o moji hrani meksikanski, pa če ima kdo svinčnik, pisi pa briši, pa si lahko napišeš pa recepto zdela moja babica. Aj, aj, njam, njam je nas. O čem pa bo, kateri? O hrani. Ja, ja točno določena. Ja sem talentus culinares. Aha, dobro. Se jaz skrv zela tudi kuljeca, pa lako, ti pa kr... Ja, napiši si, veš? Ja, sej, se veš, to vedno dobro, prav pride. Dobro, dobro, posle čili, vanili, fižol, proventili, pa tak naprej, karamba. Dobro? Dobro, samo okay, počasti. Ok, gremo, playback, 3, 4, 8. Bom skuhal kosilos kompletos. Spiri, ne veš, kaj da rečem na to. Pa saj ti boš le moj asistentos. Karamba, skrivni receptos familijos. De la babi tradicios. On je to secret in populares. Okej, bom asistenti pa kuhares. Yes! Kaktus se zrežeš na kolobares. Za kaktus plajš makarones. Stisneš tri jajčka, dela kokoška, za kaktus prežgam kot tornados. Pa ti pitam, pa ti pitam, pa ti pitam, še malo za čimbos Notre Dame. Pa čili, vanili, fižol, porventili, pa mešaš, da bliske zacvili. In gremoš! Aj, aj, njam, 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 mnogo s dobro s hranos. Aj, aj, njam, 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 hranos Mexicanos. Aj, aj, njam, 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 mnogo z dobro z hranos. Aj, aj, njam, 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 to secret Mexicanos. Aj, jaha! Kje so noge, roke, karamba? Arriba! Arriba! Posla
vlastitos faktus, daj čerto damos, ostankos pa vrženo kantos. Postriži staj kostom z brzinos, torpedos, kosilos, kompletos, servantos. Pa tipitam, sem spidi kuhares talentos. Ja kaj pa naj kostom rečem tam, karamba nič, ker si le asistentos. Igremos! Aj, aj, njam, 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 novos, dobros, hranos. Ay ay ñam ñam ñam, hranos mexicanos. Ay ay ñam ñam ñam, novos dobros hranos. Ay ay ñam ñam ñam, top secret mexicanos. Ay ay ñam ñam ñam, novos dobros hranos. Ay ay ñam ñam ñam, hranos mexicanos. Ay ay ñam ñam ñam, novos dobros hranos. Ay ay ñam ñam ñam, top tigre mexicanos. Ay ay ñam ñam ñam, top tigre mexicanos. Ya caramba, la plaza. No, za Sanjo je prišel potem amigo de la pubertetos Tibor. Tibor, Speedy. Veš kaj? Jaz tako tebe gledam, da je tvoja desna stran, pa moja ja. Leva stran, karamba. In pa si ugotovil, kaj? Se meni zdi, da se ti malo treseš de la roka. Ej, malo se pa res, ja. Tremos. Se ni take sile, no. Veš kaj? Preden gremo mi dalje, bom jaz tebi dal receptus de la moja babica. Aha, okej. Okay. Da se ne bom več tresil, ali kako? Da se ne boš okay. Več tresil, ja. Pri nas, veš, če se ti treseš de la tremos, potem se malo vležeš, malo počivaš, pa no problemos naprej. Bom jaz tebi pokazal, veš, kako to gre, karamba. Ti se vležeš tukaj, to je pončo, ko sem bil mali še, veš. Aj, ko si bil mali? Ja. Se mogoče zdaj bi ga tudi spravo še na kakiro, kako kaj zdaj se... De la hrbet se ti vležeš. Aha, okej. Okay. De la hrbet. Dobro. Sombreros moraš imeti tak, karamba. Okej. Okay. Tak. Dobro. Daj pa ti mene gledaš noter v oči. Okej, okay, gledam. Globoko, vidim. Da vidiš Črno jezero na Pohorju. Okej, okay, vidim ga. Dobro. Sam tam se pa ne smeš kupati. Vigni de la desna roka malo. Okej, okay, kam pa jo dam? Ne, ti kar tak pusti. Kar tak? To je že malo boljše, ja? Aha, okej. Okay. Desna roka. Dobro. Leva noga. Desna noga. Hok. Trese se, karamba. Ja, malo se pa res, ja, če imam vse noge v luku. Daj še enkrat leva noga. Ok, še enkrat leva. Trese se. Ja, malo se pa res, tako da očitno mogoče. Verjetno bomo mogli odadajo odpovedati, vidijo, karamba, ker on ne bo mogel. Ne, se, mogoče pa bo vse v redu. Bo sprobal? Bom sprobal. Dobro. Okej. Okay. Okay. Ampak hvala ti, cenim to, dajmo en aplauz. Da si pomagal. Za njega, veš. Veš, jaz bom zapel 8x Grandos Talent, ker to je moj dedek, pa bo te vidi ta stran, da je la polovica zapeli karamba, potem pa, ko bo šlo dalje, pa bo te zapeli vidi tukaj mučačo. Dobro? Glej, tak gre. 8x Grandos Talent, karamba, ja pameten dela sam šment. Točno. Ne mučača, mučačo. Mučačo je tisti, ko ima brkos, če pa je mučača, pa je ženska, ko ima brkos. Ma ktera brkos? Nima. Pri nas imajo skoraj vse, veš. Zdaj pa, da ne bo kar tak, da la plojbek bom se jaz živo trobento zraven igral. Malo je rabljena že od mojega dedeka. Čakaj, en ovinek. Tak. Ne, ni dobro. Tak. Je vredo? Se bo. Tak, dobro. To je bo, veš. Smo si zapomnili, karamba. To mi rečemo, veš, takrat, ko je polno črnih oblakov, pa tak naredi, ti mu pa rečemo, karamba, karambita. Veš, mučaču pa sem že povedal, kaj je. Pa gremo v playback. Lahko se malo tak migate, pa ploskate, pa plešete, malce ro, karamba. In gremo s trobentos. Osemkrat Grandos Talent, je pameten dela sam šmen. Moj dedek je glavna faca dela folk omehika.
Karlo trompetos njegov jeben. On igra na osam trobin. Pred tedni dela Amerika. Mnogo s nagradoz mu da. Igremos! Grandu stalen po papa tri skleda polen moj dedak drig na osam omar Hollywoodu je filmski star Esmeraldi lupčka je dal Homelesio z njo je igral novo žeblo gos v filmu ima v suhih kaktusih na dnu morja. Osam krat grano stalen Moj dedek je tajni agent Osam krat penzijo s rento zdobi Ker mu babica štango zdrži On popravi in se zna Čakomu kaj crkne hafla Piskar marilo z bicikl kolo Adios, če ne bi glavno. Ne vas ti pojmo, instrumento sami. Grano stalen Moj dedek je saj kot femen Ker včasih tekilo si je tu pa tam pil Spraker je njih je dobil Zdaj pesmi bo skoraj tjen Karamba! To je zadnji moment Počačo! Da vam na tiho spovem v uho Tu spi, grano stalen to še bo Da vam na tiho spovem v uho Tud spidi talentos Osam krat bo Karamba! Spidi, torej, kaj si za omenil? Za buble, gume ali kako že? To je ena pesem, ker Aha. moja babica, ona je poznala tistega strica, ko si je izmislil buble, gume. Ja? Dela grandos mehuro, veš? Ti znaš delati mehuričke za baloni? Ja. Ja? No, vidiš, to pa znaš, vidiš? Vidiš, znam. Pa to ni mehur dela čunka, to je mehur dela buble, gume. Veš, karama. In pesem gre tak, da jaz povem štorijo z dela buble gume, potem pa vi, ko pride tisti, ko se reče refren, pa delate pa zraven, ne? Kaj boma pokazala, kak se to treba, kak je treba to narediti? Ti pa bo več je vredo. Ok, dajma, tri, štiri zdaj. Ni prav. Kaj pa če nama ne ušlo tak? Imam jaz plojbek tam še. Eni delajo vzade. De, dobro, vi te pa se mam midva pridružila k ostalim, tebi okay. pa prepustim oder pa nauči občinstvo, da vidim, če bo oni znali. Vi dobro, dobro. Poslušajte, da boste vedeli, kak je buble gume nastala, veš? 3, 4, 8, gremoc. Ojaja. Što je zdaj to? Karamba, mučačot, probaj! Vam bom povedal grando štorijos Elastikos, gimnastikos, fantastikos Bili dekit in faloti ostali So prvi delali balone in jo žvakljali Na Ameriki je to postala grando z buble moda Naskrivaj žvakljala, tudi je gospoda Pa Hollywood face dela Beverly Hills In Papa Joe Senior dela Cotton Fields Elastik, buble gume Gimnastik, fantastik Elastik, buble gume
gimnastik, fantastik. Daj pa gremo 308. Ej, karambal! No delaj tak, karamba! Ko bil sem še vidi človek miniaturac, ko nisem še videl, kaj je to kulturac. Lučkom sem pisal po pesku dela poščala, ko maja še močos čista narhala. Takrat dobil od babice sem prvi buble gume, z ličice sem liral, letil jih v albume. Ona ima protezo, zato je jasno, se razume, kupuje raje si parfume, kot pa buble gume. Lastik, buble gume, gimnastik, fantastik, ja, elastik, buble gume, gimnastik, fantastik. In naš tablo s karamba, fantastik, buble gume, gimnastik, fantastik. Tako jo roke je dobila Mularios, na enkrat karama, povsod je svinjarios. Je grandos nevarnost, da jo prepovejo, skrivaj žvakrali, momo le še pododejo. Elastik, buble gume, gimnastik, fantastik. Elastik, buble gume, kje so noge roke, karama? Elastik, hej! Fantastik, in elastik, buble gume, gimnastik, fantastik. Elastik, buble gume, gimnastik, fantastik. Daj pa vsi stablo s karamba. Tak, karamba! Mini, zabava, zabava, elastik, mini, mini, zabava, mini, zabava, karamba, de la TV pica, caramba, muchacho, muchacho, gimnastik, fantastik, fantastik, elastik, buble gume, gimnastik, fantastik, elastik, caramba, bombastik, elastik, buble gume, caramba, fantastik, elastik, buble gume, gimnastik, fantastik, fantastik. Hey, caramba, grandes aplausos, da buble gume. Veš, kak je ona nastala, karamba. Muchas gracias. Dike Records, samba, hvala. Karamba. Muchas gracias. Speedy. Odel je tvoj. O, hvala. Kaj si mi vse čigume pobral tu? Ne, sam, ona še vedno ne gre, veš. A ja sam kapa, če još gor stopa, ne, ti, ti prodaj, karamba, če imaš nuhte. No, in potem je prišla še teta dela profesores Deutschland, karamba. Je bila ona moja sovoditelj, karamba, smo mi dva vodila skupaj, odadajo mini zabavost. In potem je še ona mene dojčlančino učila, zato ker bom jaz šel na turnejo z mojim ansamblom, oziroma z ansamblom dela moja babica, pa moj dedek Rodriguez, Los Trompetos, ker oni so že zmagali tudi na Amerikanoviziji enkrat. In zdaj pa bomo šli še dela Deutschland. No, zdaj pa še pogledamo odlomek dela mini zabava z teto Sonjo, karamba. Spoštovani gledalci in spoštovane gledalke, ke? Pa seveda tudi vsi otročki, oci, pa dedki, pa babice, prav prijazen pozdrav in hvala, da ste ponovno v mini zabavi z nami. Z nami. Kaj si bomo karamba danes ogledali, Speedy? Danes je oddaja dela grandost, prestižnost, kot reče moja babica, če je nekaj ful dobro, ful visoko, ful kvalitetno, karamba. In bomo videli vse tiste polfinalistos, ki so se že uvrstili, in tiste, ki so se še potem dalje uvrstili, to bomo pa videli na koncu, ne? Je to potem, kasneje. Ja. Sedaj pa tista prva skupina polfinalistov. Viš, jaz hočem se vedno naprej povedati. Njihove skladbice, Kocov kekec, jaz pa pojdem na Gorensko, Huda mravljica. Kako imaš ti lepe očale, karamba? Ja, res je. Kje si ti nekdo bila? Ah, to mi je en stric dal, veš, tisti, ki ima eno trgovino z očali. Očales? Zelo, zelo slabo vidim. Namreč moram strašno veliko brati,
Pa tebe to tudi se, pravilno učiti. To se vam profesore zdela non-stop dogaja, vsi imate učale s karamba. Ker moja babica pa reče, če hočeš ti, da imaš zdrave oči, gledaj v zeleno karamba in mi gledamo cele dneve kaktuse, veš. Vi gledate kaktuse, mi pa bomo sedaj prisluhnili skladbicam. Ker pa smo mi prišli k koncu oddaje Mini Zabava. Ne še. Kako da ne? Ker je danes danes dela ženske, jaz ti poklanjam najlepšo rožo, dela celi svet. Kaktus, karamba, dela voditelj Ljubčka. Paša. Spidi, hvala lepa. No problem, odpridi, Marko. Ne mi ga odpeljati, ker bom namreč poklicala k sebi še vse ostale nastopajoče. To sem jaz mislil, samo mi dva ovinek naredimo, pa smo že vsi tukaj. Aha. Pridi, Marko. Dobro, kažem, potem pa kar ovinek. Tak? Skratka, Spidijo, hvala za kaktus, to je res moje prvo in nenavadno darilo za 8. marec. Če smo že pri tem, vsem ženskam vse najlepše. Pa bomo Soni zapeli. Mamica je tako zar, jaz jutraj se smehlja. Pride. Igra in gremo si. In zato nikdar mamice ne dam. Eno le na svetu širne mamico imam. In zato nikdar mamice ne dam. Eno le na svetu širne mamico imam. Jaj, krasno, super, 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 super. Vidi, je vse v redu s teboj? Ja, nekaj sem razmišljal, sem bil. Tako hudo si gledal in zamišljen si bil pa res. Ne sem se spomnil, veš, ko so enkrat Indijanci dela pisane kure skakali čez plot k moje babice na dvorišče. Jo, kako ti hitro govoriš, kaj te sploh kdo razume? Indijanci dela pisane kure, ko imajo one tiste peresa, veš, pisana, oni so skakali čez plot k moje babice, enkrat pa je ona zmetlost potem nagnala. Spidi, koliko si ti star? 8. 8. Mo verjamete? To so kaktusova leta, veš, to ti ne zarumeš, da tvoja možgana je Slovenijo. Vedno je star 8 let. Pa mo verjamete? Ja, oni verjamejo, vidiš. Ti si čist nor na to poletje, kaj? Veš, kak je pri nas lušno, v senci 50, karamba, kak to uživaš. V senci 50, zamislite. Pa čez prstom migneš, pa se utrudiš. Karamba. Zato pa vsi samo počivajo tam. Kaj, veš, da imamo mi glavni predmet dela šola počivanje? A res? Mamo zunaj pred šolo, imamo kaktuse, granduse. Bazen? Ne bazen. Kdo bo še plaval v takih vročini? A ne? Ne. Imamo kaktuse, granduse postavljene tak, da sonce na oni strani, pa so tu sence. Pa potem počivaš ti pod kaktusom, pa potem tekmujemo. Kdo prvi mrdne, izpade. Ojoj. Kdo pa je zadnji, pa dobi nagrado. Kaj pa kaktusovi tuši? Tuši? Ja. Ne obstajajo. Ne, ti kaktus luknico not narediš. Jaz imam taki kaktus doma, veš, ko imam luknico noter, pa pipo sem not zavil, veš, pa potem samo odpreš, pa taka fina sveža vodica. Zakaj pa ti teče našim otrokom kdaj ne predstaviš kakšnega filma, kako to tam zgleda? To še bomo, veš. Ja. To še bomo, karamba, ker moja babica to vse snema. No, potem pa bi bilo prav, da mi to vidimo. Ker ona je bila v Hollywoodu, statistos. Kadar je prevroče seveda tam, ker tukaj Spidija namreč vedno zebe. Če pa imate tako mrzlo, jaz sem že danes 8-krat kihnu. Karamba. Ja, gremo malo še naprej, no. Naprej? K tretjim polfinalistom. A ja, sem si mislil, bomo nekaj naprej, karamba, bi se kamero zaletel noter. K tretjim našim polfinalistom, ki bodo prav tako zapeli svoje skladbice. Očka. Moj očka ima konjička dva. Tisti mali milni mehurčki. In dva zelena kaktusa. Karamba, mehurčki, pa ringa raja zopet. Pa še. Pa še, pa še, pa še. Tiste male pač karamba, ko mi vedno slišimo, ne? Ja. Fajn so blete odadaje, karamba. Pa se so še, veš, če ti hočeš, da vidiš dela Slovenijo s karamba, ampak zdaj že dela celi svet, zdaj ko imamo Ninter, pa Net, pa Miško, pa Podgano karamba, pa lahko ti mene vidiš na YouTube,
napišeš not Speedy Kaktus Top 8 Karamba, pa imaš odadaje dela Amigos Otrokos, Lecvica Kaktus Top 8, Kaktus Top 8, Kaktus Top 8. Moram malo reklamu snaditi, Karamba. O, daj pa meni že malo kruli dela želodec. Ne vem, če je babica že skuhala, ker ona ima tukaj na Radio de la Mexico, ona ima direktorja tak okrog prsta, veš, Karamba. Pa spodaj ona lahko kuha kosilo, če praviš, jaz nič ne voham, Karamba. Čakaj, bom videl, če... Če že, abuela, abuela, ne sliši, še ma, sigurno še ima slušalko na, na glavi, Karamba. Ampak če predaj bom jaz še jest, moram jaz vas nekaj naučiti, veš. Eno deklamacijo, ki jo jaz vedno na nastopih dela Slovenijo spovem, Karamba, ampak še vi ne znate dobro, pa bom jaz zato tukaj na DVD njo povedal, da se boste vi lahko naučili. Gre pa tak. Ti se najprej prisloniš, oziroma nekaj se moram jaz pripovedati. Vi imate največjega pesnika de la Slovenijo, je France Prešeren. To že jaz vem, ker sem se naučil, ker so a mene amigos otroko so to naučili. Naš je še večji pesnik, on igra tudi klošarko drugače. Imenuje pa Los Francesco Prešerdinos Bocaccio Casanova de la Pesquinios Cactusinios. On je napisal samo eno pesem v celem svojem življenju in jo je posvetil moji babici, moji abueli, Karamba. Veš, imenuje se pa Kaktusov vrt, babica in krt. To je bilo takrat, ko je v njen kaktusov vrt, tukaj prišlo noter krt in je bil grandus nerodnost, ker so kaktusi krt padali, veš, Karamba. No, in takrat je on napisal to pesem, ki jo zna cel Meksiko, veš, pa sem jaz malo prevedel de la slovenščino, tako da malo videla že zarumete, veš. Gre pa tak, najprej se jaz prislonim, pa date vi aplauz. Tak, 3, 4, 8. Aplauz. Tak, daj pa povem naslov de la pesem, pa date vi zopet aplauz. Kaktusov vrt, babica in krt. Aplauz. Tak, da boste znali, ko boste prišli na nastop. Tak, zdaj pa jaz povem pesem, pa vi potem poskusite njo ponoviti, veš? Dobro, zdaj si lahko daš naprej pa nazaj. Karamba, ko imaš DVD. 3, 4, 8, deklamacijos. Kaktusov vrt, babica in krt. Je bil kaktusov vrt, pa je bil krt, pa moja babica ni vedela, da v vrtu krt. Ko pa je moja babica izvedela, da v vrtu krt, je naredila grandus na črt, pa iz kuhine vzela prt, pa v prt zavila vrt, pa not bil krt. Svetlo meksikansko sonce se je stemnilo, krta je po čelo oblilo, krt je rekla bamba in je on postal Karamba. Tak, vidiš? Tak, to je ta pesem. Zdaj se pa ti naučiš, pa še preden bom jaz šel na kosilo, Karamba, pa zdaj me že malo vlulat, pa kakat tudi, Karamba, pa že kruli dela želodec, grandost, narodnost, ker potem je pa siesto, spopodne, veš. Še prej bom jaz vas eno pesmico naučil. Tak, moram vzeti kitaro, zdaj bom zopet sedel, veš, tak, dela Slovenijas. To bo zdaj pesem, ki sem si jo jaz zmislil na nastopu enkrat, Karamba, pa so potem vsi tako lepo peli, ampak jaz nisem jo posnel delatonski studio še, Karamba, ker takrat sem jaz enkrat hotel iti posneti v studio še en avizos. In veš, kak je men krulo dela želodec? Lahko malo si pogledamo, kak je men krulo dela želodec. In ni šlo snemat, Karamba, in takrat jaz tudi te pesmice nisem mogel posneti. Čakaj, da vidiš. Tukaj notam, Karamba. Čakaj, da jaz to vam. Ha, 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 lahko jaz instrumento skrb tukaj zložim, da vam izos? Lahko, lahko, ampak veš, Pidi, pri nas v studiu se snema vsakšni instrument posebej. O, no problemo s Karamba, bom jaz to kar tak, veš, to bom jaz po mojem dedeku Rodriguezu, on je 8-krat grandos talent, pa igra 8 instrumentos na enkrat, pa bom jaz tudi vse instrumentos igral na enkrat, pa bom jaz pel, ti samo daš meni boben, pa nič drugega. No, pravo pa daj. Lahko? Lahko. No problema samo, da jaz njih ven vložim, veš. Tak. To je scratch gramofon. To je grandos raritetos. Grandos raritetos. De la Mexico, veš. To je l'elektrikos tam. Tak, ok. Tak. Sli noter. Tak. Pa še trobentos. Trobentos. Viš, to pa je moja babica. To pa je moja babica. Je luškala. Zelo. Grandost lepota de la Mexico. Veš? Zelo, viš, ti je podobna, malo celo. Ja, sve to je de la familia, veš. No problema, tak. To njo noter.
instrumentos, ce bomo potrebovali, de la slučajno, kama. Tak, tu se imam eno vinek, ves? Tak, ja sem pripravljen, da pa lahko mi gremo, karamba! Pa dajmo. Kaj pa slušalkos? Karamba, nič ne slišim. Daj ti meni kar njih tu gor, veš, ja slišim, de la glava. Mucho dobro. Ok, pa gremo! Kaktus topozem, kaktus topozem, kaktus topozem, kaktus topozem, kaktus. Veš kaj, lahko daš de la malo bolj na glas? Lahko. 1, 2, 3, 4. Kaktus topozem, kaktus topozem, kaktus topozem, DJ Spini, Lupko Vandom. Veš kaj, gremo še enkrat, kaj če bi jaz dela malo drugače, veš tak, da bi bili vsi zadovoljni, da bi malo za amigos otrokos zapel, pa malo za mamice, pa malo za tete, pa malo bi zapel še za dedeke, karamba, veš, da bi se amigos dela penzios, dela desus, da bi oni bili tudi zadovoljni. No pa probaj še enkrat. Okej? Okej. Okej. Najprej za amigos otrokos, čakaj, ti bom jaz najprej povedal, kak to gre, veš. Kaktus top 8, kaktus top 8, kaktus top 8, DJ Spiri, karamba. Veš, treba bom še malo za tete, pa za babice, pa za amigos. Ne, za tete, pa za mamice, najprej, veš. Vzameš tak sapos de la Helena Blagajna, karamba. Potem pa zapoješ de la opera. Kaktus top 8, kaktus top 8, kaktus top 8, kaktus top 8, de la DJ Spini. Dobro. Dobre. Hej, karamba, jaz sem vedel. Zdaj pa še za amigos penzios, karamba, veš. 4-8. Kaktus top 8, kaktus top 8, kaktus top 8, digi. Pa nehaj zdaj, karamba, nehaj! Pa kaj so to za neke čudni glasove, kaj je to? Ne vem. Kaj to je vse ruži, nekaj ruži. Vse tiho. Nita snemamo! Pa nekaj... Kaj to tebi ruži? Kaj je, karamba? Gremo jaz pogledat, kaj to ruži. Kaj? Kaj je narobe? Ne vem, nekaj. Kaj? To je to, to je to, to je zdaj zružilo nekaj. Kaj je to ruži? To je moj želodec, de la lakota, karamba, veš, on mene opozarja, da sem jaz lačen. Veš? To nam ruži celi čas, jaz pa gledam. Kaj se sliši? Seveda se sliši, mikrofon vse vleče. Ker jaz moram danes avizos posnet de la nujnost, karamba. Potem pa ti lahko meni daš en kozarec de la voda, H2O, karamba, da bi se jaz malo veš potešil de la lakota, karamba, pa bi potem lahko mi to posneli. Seveda, pa, takoj prosim. Ti ga prinesem. De la lepo prosim. Ker če ne bom to naredil, adios ljubezen, karamba. Grandus brzinos, muchas gracias. Kato. Joj. Kaj se sliši? Ne, tak to ne moremo snemat. Spidi, tak to ne moremo snemat. Ne gre to tak. Pridi ven. Kaj, karamba, kak to misliš, da jaz ne bi posnel avizos? Veš, Spidi, tak to ne moremo snemat. Karamba, kaj pa, danes ne moramo to naredit, ne. Jaz pa tudi ne morem, ker mi bo čas crknu, karamba, moram iti na diskoteko. Vidiš, zopet, karamba, zopet. Tak, to ne moram snemati. To ne gre. To ne gre. Nič, veš kaj? Restauracijos. Moram papat, karama. Je to dobra bližine.
Me lahko peleš? Ja. Lepo, prosim. Te bo to mi peljala, še imam ful dela v studiju. Ok, muchas gracias. No, pa grema. Ok, čakaj, slušalko, da ne bom pozabil. Lahko dam kar tukaj? Lahko. Ja. Muchas gracias. Adios, Mitja, karama. Adios. Se vidimo, ves? Čakaj, bom na to zaprlo, ne bo pihalo. Vidiš, tak mi je krulno dela želodec in zdaj se bo začelo dogajati čez 5 minut enako, zato moram jaz hitro zapeti pesmico, karamba, zato da jo boste vi znali, veš. Gre pa tak, moj sombrero ima eno luknjo, vidiš luknjo, vidiš? Luknja, karamba. In potem bomo spuščali besede, bom jaz najprej pesmico zapel, pa bomo potem začeli spuščati besede, pa boste videli, kako to gre. Moj sombrero ima eno luknjo sombrero ima. Če ne bi imel ene luknje, ne bil bi sombrero moj. Tak, zdaj pa spuščamo prvo, najprej besedo spustimo sombrero. Dobro, to je to, sombrero, karamba. Samo pokažemo na njega, veš? Moj ima eno luknjo ima. Če ne bi imel ene luknje, ne bil bi moj. Tak, zdaj pa se spustimo luknjo, ven, veš, karamba. Tak, moj ima eno ima. Če ne bi imel ene, ne bil bi moj. Karamba, zdaj pa se spustimo moj, veš. Ima eno ima. Če ne bi imel ene, ne bil bi. Tak, to je ta pesem, vidiš, karamba. Ti se lepo naučiš, pa ko mu prišli dela nastop, ali pa dela rojstni dan, karamba, pa tam če predesem kaktus torto, veš, ne? Mučo, dobro. Potem pa bomo to peli. Tak. Zdaj pa. Babica me kliče. Spi. Abuela. Aha, babica me kliče. Karamba, zdaj pa grem jaz papat, veš. Samo še odklopim kameru, se moram odklopiti, čakaj. Fajn se mejte, veš. Na zdravje kaktus so sok od moje babice, to sem se pozabil. Viš, tak sem noter padel, da sem pozabil pit, karamba. Preden greš na kosilos, vedno možeš njega, on je dober za apetitos, veš. Tak, zdaj pa še jaz kamero odklopim, link de la Slovenija, karamba. Adios, pa se vidimo, veš. Adios, grem papat. Adios. Tak, saj se pridem, abuela, karamba. Spidi. Sem lačen. Si, senjora, abuela.